Dober dan, sem skupaj. Zelo me veseli, da je danes na obisku pri nas avstrijski kancler Christian Kern. Spoznala sta se že prej, vendar mislim, da je zelo primerno, da smo danes v izčrpnem pogovoru izmenjala stališča, predvsem o našem prihodnem vrhu v Bratislavi, ki se bo sestala 27. in seveda predvsem tudi o enem od vprašanj, ki bomo tam zanesljivo obravnavali, to je vprašanje migracij, ki so pravzaprav neko ključno vprašanje, ki ga po najmanj skupnem mnenju moramo rešiti skupno v okviru Evropske unije in skupaj tudi z drugimi državami Evrope, če želimo seveda biti sposobni preusmeriti našo pozornost in energijo uspešno na prihodnje izzive Evropske unije, ki pa so predvsem zaposlovanje, gospodarska rast, prihodnost mladih, modernizacija Evrope in pa vse tisto, kar bo Evropa peljala naprej delalo konkurenčno. Zelo sem vesel, da so odnosi med našima državama, med Avstrijo in Slovenijo zelo dobri. Odlično sodelujemo tako na političnem področju, kot na gospodarskem in na vseh številnih drugih. In seveda sem prepričan, tako sem prepričan oba, da bomo te tudi nadaljevali. Ko sva se z zvezdnim kanclerjem pogovarjala o vprašanju migracij, sva seveda ugotovila, kot sem rekel, da je to eno ključnih vprašanj, ki jih mora zdaj nasloviti celotna Evropska unija skupaj. Še posebej pa tudi najmi dve državi, torej naše državi, skupaj z vsemi državami, ki so v koordinaciji, v dobrem sodelovanju uspele, tako rečem, zastaviti to dosedanjo balkansko pot. Zavzemamo se skupaj, tudi da se mi da oba zavzemava za to, da seveda mora Evropa storiti več, da pomaga tistim, ki so v območju krize ali vojn, da jim pomaga tam, da pomagamo torej reševati krizo v državah, ki se krize izbirajo, in zato bo treba nameniti več sredstev, več pomoči in tu Evropska unija ima veliki izziv, ki ga bo, mislim, da oba podprla v tej smeri. Hkrati ocenjujem sam in verjetno se postrinjava, da je zelo pomembno, da še okrepimo ta nadzor zunanjih evropskih meja, torej Schengena in zunanjih evropskih meja, v smislu stroge kontrole, da ne bi prihajalo do teh irregularnih migracij, torej nezakonitih migracij, nekontrolirano. In seveda me veseli, da še naprej zelo dobro sodelujemo med državami, predvsem Avstrija in Slovenija, pa tudi z drugimi državami v tem območju pri obveščanju in pri morebitnem preprečevanju novih prihajanj regularnih migrantov. Kot veste, je Slovenija posredovala Avstriji diplomatsko noto, s katero je opozorila, da v primeru, če se bo Avstrija odločila, da podaljša nadzor nad svojo mejo znotraj šengenskega območja, v tem primeru bi Slovenija morala biti konzultirana, in tu imamo polno razumevanje Avstrije, da seveda taka konzultacija mora biti prisotna. Seveda sem pa tudi zveznemu kanclerju izrazil naše stališče, ki je naslednje. Slovenija je odgovorna članica šengenskega območja in zato tudi odgovorno in učinkovito izvaja šengenski nadzor. Zato ocenjujemo, da ta hip ni nobene realne potrebe potem, da bi se meje znotraj šengenskega območja, bodi si na meji z Avstrijo, Italijo ali katerokoli drugo državo članico Schengena zapirali, pač pa sem menil, da v primeru, če bi se povečal dotok oziroma prihod irregularnih, torej ilegalnih migrantov, je pomembno, da skupaj vse članice Evropske unije sodelujemo, da zaščitimo, da pomagamo pri zaščiti in kontroli na zunanjih šengenskih mejah. Seveda, kot veste, pri tem Slovenija se ne zapira absolutno pred migracijami. Slovenija po načelu relokacije in preselitve sprejema mesečno določeno število migrantov, za katero ustrezno poskrbi, ampak sprejemamo takšno število, ki ga lahko ustrezno, direktno uspešno integriramo, tako dobro, kako za njih jim pomagamo, kot tudi za naše državljane, da so varni, da lahko vsi normalno živimo naprej. Omenil bi še to, da smo seveda se pogovarjali tudi o možnosti Brexita po tem referendumu v Združenem kraljestvu.
Dejstvo je, da si seveda nihče Evropski uniji tega ni želel takšnega izida, ampak zdaj to smo pred dejstvom, seveda pričakujemo, da bo angleška vlada v nekaj mesecih oblikovala neka pogajalska stališča in jih postavila na mizo, torej predostale članice Evropske unije, in potem upam, da bomo, in tu mislim, da smo enotni, iskali neka skupna stališča, na katera se bomo pripravljali že tudi v Bratislavi naprej, torej tudi na srečanju v Bratislavi, kajti pomembno, da 27-terica do tega ima nek jasen odnos, da postavi nekaj jasna merila, po katerih bi lahko ta pogajanja potekala in da seveda tudi jasno pokaže državljanom Evrope, da imamo pogled v prihodnost, da imamo vizijo, predvsem za njih, da opozorimo na to, kar je Evropska unija že dosegla, in tega ni malo. Ravno prej sem govoril o odprtih najaznih rešenjih, o prostem pretoku blaga, ljudi, kapitala in podobno. Hkrati pa, da si zastavimo zelo jasne načrte za naprej, kajti moramo Evropsko unijo še bolj približati našim državljanom, narediti še bolj učinkovito, zato da bodo v njej lahko dobro živeli. Naj zaključim tako, da tu pričakujem še naprej tesno sodelovanje, predvsem tudi z našo dobro sosedo Avstrijo. Hvaležni smo tudi ob 25-letnici naše državnosti, ki smo jo danes s kolegom Kernom omenila in nekoliko pogovorila o njej, torej hvaležni smo Avstriji tudi za njeno veliko podporo v tem času in za njeno razumevanje v vseh fazah našega nastavne države in tudi zdaj, ko smo zelo dobro sodelujemo. Tako da upam, da bomo tudi v prihodnje, tako v migracijah kot na drugih področjih, dobro sodelovali in seveda pripomogli s tem, kar tudi uspešnosti Evropske unije in Evropo prekašne. Sehr geehrter Herr Premierminister, meine sehr geehrten Damen und Herren, ich hatte vorhin das Vergnügen, hier in diesem schönen Haus eine Fotografie zu sehen, die mir der Herr Premierminister gezeigt hat. Das war die Versammlung der Menschen, die vor 25 Jahren die Unabhängigkeit vor dem Parlament in Laibach gefeiert haben. Und ich möchte hinzufügen, als jemand, der von diesem damaligen Tag an bis heute die Entwicklung Sloweniens mitverfolgt hat, man muss sagen, es ist wirklich unglaublich und bemerkenswert, was in diesem Land, was in den letzten 25 Jahren hier aufgebaut und erreicht haben, was den Wohlstand betrifft, was die wirtschaftliche Entwicklung betrifft und auch was die bedeutende Rolle Sloweniens innerhalb der Europäischen Union betrifft. Dazu möchte ich mich noch einmal Ihnen ganz herzlich gratulieren. Wir haben ein gemeinsames Thema vor uns und das ist die Zukunft Europas und die aktuellen Fragestellungen, mit denen wir konfrontiert sind. Und wir haben ja am 16. die Gelegenheit, im Kreis der europäischen Regierungschefs die Frage der Zukunft der Europäischen Union zu diskutieren. Meine Meinung ist es, dass natürlich der Brexit eine Rolle spielen wird und bei der Neuaufbau der Europäischen Union, dass wir zunächst aber einmal gefordert sind, sehr rasch für konkrete Probleme konkrete Lösungen zu finden. Und die Themen, die wir da vor uns haben, sind ganz klar die Thematik der Migration und ganz klar die Thematik der wirtschaftlichen Entwicklung. Was die Migration betrifft, vertreten Österreich und Slowenien ein gemeinsames Anliegen und das ist, dass wir wiederum die vollständige Kontrolle über die EU-Außengrenzen bekommen. Wir haben uns daher verstanden, dass wir hier das Konzept zum Schutz der Schengen-Grenzen gemeinsam weiterentwickeln wollen. Das ist die gemeinsame Aufgabe, die wir haben. Wir haben zu diesem Zweck zu einem Treffen in Wien eingeladen. Am 24. September wurde das gemeinsam mit den betroffenen Regierungschefs auch unter Teilnahme von Angela Merkel diskutieren werden. Hier braucht es nicht nur Worte, sondern hier braucht es ganz konkrete Taten und Handlungen, weil wir wissen, dass es natürlich nur eine zweitbeste Lösung ist, innerhalb des Schengen-Raums, innerhalb der EU wieder an neuen Grenzbarrieren zu arbeiten. Die spezielle österreichische Situation sieht allerdings so aus, dass wir im vergangenen Jahr 90.000 Flüchtlinge beherbergt haben, wesentlich mehr sind durch Österreich durchgezogen und dass wir uns für das heurige Jahr vorgenommen haben, weitere 37.500 zum Asylverfahren zuzulassen. Wir wissen, dass aufgrund der Entwicklungen in unserem Umfeld es hier zu einer deutlichen Reduktion der Flüchtlingszahlen gekommen ist. Ich möchte mich hier auch ausdrücklich für die slowenischen Bemühungen bedanken, die hier ganz einen entscheidenden Beitrag geleistet haben beim Schutz der Außengrenzen.
Wir wissen aber, dass wir jetzt mittlerweile bedenklich nahe an diese Größenordnung herankommen und wir beschäftigen uns in Österreich dementsprechend mit weiteren Maßnahmen, um einen weiteren Zuzug nach Österreich zu begrenzen. Das bedeutet, dass wir uns auch auf nationale Maßnahmen vorbereiten und es ist das klare Verständnis, dass wir das natürlich nur in bester Abstimmung mit unseren Nachbarstaaten, in erster Linie heute Slowenien, aber natürlich auch Ungarn und Italien in entsprechender Art und Weise vorzunehmen haben. Diese Maßnahmen werden im Wesentlichen eine Fortsetzung und unter Umständen eine Ausbau der Grenzkontrollen bedeuten, wenn es nicht gelingt, durch gemeinsame Maßnahmen vorher schon einen weiteren Zufluss und ein Überschreiten dieser Obergrenze zu verhindern. Deshalb verstehen Sie, dass es uns ein großes Anliegen ist, hier gemeinsam mit Slowenien die Entwicklung in Europa voranzutreiben, insbesondere unsere europäischen Partner in Griechenland und Bulgarien auch zu unterstützen, diese Aufgabe in konsequenter Art und Weise wahrnehmen zu können. Und wir wissen, dass wir hier die gemeinsame Zusammenarbeit brauchen, um nicht das zu zerstören, was Europa stark gemacht hat, weil es ist natürlich logisch, dass aufgrund des wirtschaftlichen Austausches, aufgrund der Pendler, die hier betroffen sind, aufgrund des Tourismus, wir natürlich ein großes Interesse daran haben, zwischen Slowenien und Österreich offene Grenzen, so gut es geht, zu behalten. Wir haben ein zweites großes Thema, das ist die wirtschaftliche Entwicklung. Wir sind der Auffassung, das ist die österreichische Position, dass wir hier mehr tun müssen, dass wir nach der krisenhaften Entwicklung seit 2008 noch immer nicht schnell genug wieder in ein Szenario kommen, in dem ausreichend Wirtschaftswachstum möglich ist. Wir werden deshalb auch in Bratislava den Punkt der weiteren Investitionen in Europa diskutieren wollen und müssen. Und unser Ziel ist es dabei, den Juncker-Plan entsprechend weiterzuentwickeln. Das ist auch ein wichtiges Stichwort zu dem, was der Premierminister gesagt hat, weil unser gemeinsames Anliegen bei der Migration ist ja nicht nur der Schutz der Außengrenze, sondern ist auch wirtschaftliche Entwicklung in den Herkunftsländern und ist auch Hilfe vor Ort entsprechend zu dimensionieren. Da gibt es mittlerweile einen entsprechenden Plan seitens der EU-Kommission, der ausgearbeitet worden ist, wo von einem Investment von bis zu 8 Milliarden Euro bis zum Jahr 2020 ausgegangen wird. Das ist mein Verständnis, dass wir auch diese Maßnahmen zu beschleunigen haben, um hier sicherzustellen, dass auch auf dieser Seite die Migration nach Europa begrenzt werden kann, indem man den Menschen Betreuung vor Ort nahe in ihren Heimatländern ermöglicht und gleichzeitig auch die Ursachen für die Migration wirksam bekämpft. Das sind viele gemeinsame Positionen, die wir mit Slowenien haben und ich bin davon überzeugt, dass es auch gelingen wird, in den nächsten Wochen hier konkrete, belastbare Fortschritte auf europäischer Ebene zu erreichen. Danke. Hvala lepa, pa če vreo kot vprašanje. Nur Razboršek aus der Presseagentur. Herr Bundeskanzler, erwarten Sie Einwände von Seiten Slowenien gegen die Asylnotverordnung, wenn jetzt Slowenien schon gegen die jetzige Grenzkontrolle protestiert? Und wann glauben Sie, dass die Notverordnung in Kraft treten kann? Okay. Der Herr Premierminister hat mich heute mit der slowenischen Position konfrontiert. Aus meiner Sicht ist ganz klar, unser erstes Ziel muss sein, gemeinsam die EU-Außengrenzen zu schützen. Das müssen wir besser machen. Da muss ich dazu sagen, das ist langsam auch ein bisschen eine Geduldsfrage, weil wir haben das oft diskutiert, haben darüber eigentlich einen weitgehenden Konsens in Europa und wir werden jetzt einfordern, dass er auch exekutiert wird. Und das bedeutet, dass man da dann aber auch entsprechende materielle Konsequenzen haben wird, das heißt, das muss finanziert werden, dann muss es das Commitment der einzelnen Mitgliedsländer geben. Weil wenn das nicht gelingt, dann werden wir wie bei einem Dominoeffekt eine Grenze nach der anderen erleben, wie sie geschlossen wird, was nicht unsere Intention sein kann. Wenn es aber nicht gelingt, in sehr absehbarer Zeit eine weitere Begrenzung des Zustroms von Flüchtlingen nach Zentraleuropa zu haben, dann ist es auch notwendig, nationale Maßnahmen zu setzen. Dafür habe ich um Verständnis geworben beim Herrn Premierminister und habe ihm versichert, dass wenn das kommt, wir uns rechtzeitig und entsprechend um eine Kooperation mit Slowenien bemühen werden, um die Maßnahmen, um die negativen Konsequenzen dieser Maßnahme so gering als möglich zu halten. Es wird morgen ein Treffen zwischen dem slowenischen Polizeichef und dem Generaldirektor öffentliche Sicherheit aus Österreich geben, die die Art und Weise, wie wir das umsetzen können, gemeinsam diskutieren werden und versuchen werden, hier negative Auswirkungen so klein als möglich zu halten. Televizija Slovenija. Jaz imam vprašanje za gospoda Cerarja.
Kaj bo naredila Slovenija, če ta avstrijska odločba stopi v veljavo, sploh če se ta begunskega obiskava? Torej, kot je bilo rečeno, mi smo z avstrijskimi kolegi na vseh nivojih, tako na vladnem kot na ministerskem in tudi operativno-policijskem stalno v kontaktu, sodelujemo in pogledajte, prepričan sem, da meja med državami znotraj Schengena se ne more popolnoma zapirati. Če bo pač prišlo do neke poostrene kontrole, bomo, kot je rekel kancler Kern, da storili vse, da v sodelovanju zmanjšamo negativne učinke, ki bi bili lahko takšni za naše državljane, pa tudi za turiste in za tiste, ki seveda preko Slovenije, Avstrije prihajajo za transportom. Se pravi, mi moramo poskrbeti, da ne bo prišlo do gospodarske škode in da ne bo prišlo do neke škode, ki bi lahko nastala v odnosu med državami ali med ljudmi. Zato je zelo pomembno, da bo Slovenija, in to zagotovo bo še naprej odgovorna članica Schengena, da bo pravzaprav, tako kot je zdaj, kot vidite v tem letu, pravzaprav varovala šengensko mejo, tako kot je to predpisano, in da ne bo prihajalo do nekih migracij, torej nezakonitih migracij preko Slovenije v Avstrijo. Teda pa Slovenija ni edina država, ki je tu v stiku z Avstrijo, ki so še Madžarska, to je še Italija, lahko so, rekel, tudi tam težave in mislim, da se tudi izziv za sosednjo državo, tako je bo rešvala. Vsekakor pa pričakujem, da bo, takoj ko bo prenehala potreba, da se takšni restriktivni ukrepi na meji predvideva ali celo uveljavijo, da se bodo pač odpravili, da bodo prenehali, do takrat pa ostajamo v tesnem kontaktu, sodelujemo in zagotovo Slovenija in bo tudi sam naredil vse, da zavaruje naše interese in da omogočim, da državljani dveh držav, predvsem da tudi Slovenci, lahko in naša podjetja in normalno delujejo. Darf ich noch eine Anmerkung vielleicht hinzufügen für die slowenischen Kollegen? Also ich kann Ihnen versichern, dass wir diese Maßnahmen nicht unüberlegt setzen und nicht leichtfertig setzen. Aber wenn Sie sich die Größenordnungen anschauen, mit denen Österreich konfrontiert sind, wenn Sie sich die Zahl der Flüchtlinge, die wir beherbergen, auch heuer, nicht nur im Vorjahr ansehen, dann sehen Sie, dass das eine deutlich größere Zahl ist als etwa Italien oder Deutschland, wenn Sie die Größe des Landes übersetzen in Relation zu diesen Zahlen. Das heißt, relativ betrachtet hat Österreich wieder eine höhere Belastung als Italien und Deutschland. Und ich bitte um Verständnis, dass man vor dem Hintergrund sagt, ja, wir wollen uns solidarisch in Europa verhalten, unseren Beitrag leisten. Das müssen wir mit aller Konsequenz tun. Da gebe ich dem Herrn Premierminister völlig recht. Das ist die wichtigste Aufgabe. Und die einzige, die wirklich auf Dauer funktionieren kann. So da haben wir hundertprozentig eine Meinung. Nur wenn es nicht gelingt, wenn man sich zu lange Zeit lässt, dann bitte ich um Verständnis dafür, dass wir auch nationale Maßnahmen durchsetzen müssen. Und wir sehen das auch, ich sage das offen, als Druckmittel, um in Europa diesen Prozess zu beschleunigen und hier gemeinsam den Schutz der Grenzen zu ermöglichen. Österreichisches Fernsehen, erste Frage an Herrn Bundeskanzler Kern. Seit mehr als einem Jahr gibt es die Massenmigration, die Massenfluchtbewegung. Ich habe unzählige Polizeigipfel gedreht, höre aber nach wie vor, dass auf operativ-taktischer Ebene die Zusammenarbeit zwischen den Polizeibehörden und den Innenministerien vom Informationsaustausch nicht gut funktioniert. Das betrifft sowohl Slowenien als auch Kroatien. Warum ist das nach mehr als einem Jahr Flüchtlingskrise noch immer so? Če vi dozvolite eno vprašanje za gospoda Cera, kakšne konkretne ukrepe Slovenija poplanirala, ktorá Avstrija zaperla svojo mejo? Also ich habe, was die Zusammenarbeit betrifft, eine freundlichere Einschätzung als Sie. Unsere Kollegen vom Innenministerium haben mir versichert, dass der Informationsaustausch ordentlich funktioniert. Dass man hierbei gemeinsam mehr machen muss, ist auch klar. Da geht es etwa um eine elektronische Einreisedatenbank, da geht es um IT-gestützte Profiling und ähnliche Dinge. Also wir sind da erst am Beginn, aber wir wissen natürlich, dass mit der Migrationsfrage sich auch die Sicherheitsfrage intensiv stellt und bin optimistisch, dass wir hier zu einer weiteren Vertiefung kommen können. Tudi sam nekaj dodam, da mislim, da sodelovanje na tem nivoju z državami je dobro in če se za moment, ki pojavijo
komunikacijski šum jih ponovno komunikacijo vzpostavljamo. Predvsem je pomembno v principu, da se Hrvaška, ki je zdaj v času, v povolilnem času sestavljanja nove vlade, pravzaprav drži dogovorjenih pravil, da enkrat je sodelovanje mnogo boljše, kot je bilo v preteklosti. Če bomo tudi s Hrvaško in potem z ostalimi državami od Nemčije do pravzaprav Srbije, Grčije, Makedonije sodelovali, potem to mora prinesti do dobrih rezultatov. Kar zadeva vaše vprašanje meni, naj zelo jasno povem, da, kot sem že rekel, Slovenija se je odločila zdaj dalje strogo varovati šengensko območje, torej na šengenski meji s Hrvaško bo v prihodnje strogo izvajala zakonodajo Evropske unije, ne bo dopuščala izjemnih humanitarnih prehodov, kot so bili v preteklosti, kar je bilo vse tudi pravno možno, pa vendar zdaj naprej tega ne bo več. Naredili bomo vse, da bomo pomagali državam, ki so na zunanjih mejah Evropske unije oziroma Evrope, omenjena je bila Bolgarija, Srbija, predvsem tudi Makedonija, Grčija, seveda. Če pa bi nastopile izjemne razmere, potem pa bomo morali in bomo zagotovo tudi v Sloveniji sprejeli izjemne ukrepe na meji. Nikakor ne bomo dovolili, da bi nezakonito čez našo šengensko mejo v Evropsko unijo prihajali migranti. To bomo preprečili na vsak način in zato bomo tudi, če bo potrebno, sprejeli izjemne ukrepe za časne narave, dokler takšna situacija ne preneha. Tu pa seveda vsi želimo, da bi dobra koordinacija med državami preprečila nastanek takšne situacije. Torej vsekakor Slovenijo bomo zavarovali, pa tudi Evropsko unijo, pred irregularnim migracijam, če bi do njih prišlo velikega števila. In še zadnje vprašanje, Popteve? Ja, Miha Drozd, Popteve. Najprej mogoče vprašanje za gosta. Glede na to diplomatsko noto, ki ste jo dobili v petek, kako boste ukrepali, boste naredili to, kar Slovenija nekako od vas zahteva? In morda še vprašanje za oba, se morda zauzemate tudi za skupen nadzor zunanjih meja, da bi, ne vem, sodelovali preko slovenska avstrijska policija pri skupnem nadzoru Schengena? Ja, zunächst einmal ist natürlich die Note, die wir bekommen haben, zu respektieren und der Herr Premierminister hat darin ja etwas formuliert, was aus unserer Sicht auch eine Selbstverständlichkeit ist, nämlich dass man sich rechtzeitig unter guten Nachbarn informiert über die Schritte und gemeinsam überlegt, wie man damit umgeht. Das ist ja auch der Grund, warum ich heute hier bin und das ist ein Beginn dieser Gespräche. Morgen, wie gesagt, wird auf der Ebene der Polizei über die potenzielle Umsetzung diskutiert. Wann diese Maßnahme notwendig sein wird, kann ich Ihnen zum jetzigen Zeitpunkt nicht sagen, weil wir wissen, dass es in der ganzen Entwicklung einige Unbekannte gibt. Die Entwicklung in der Türkei, die Entwicklung in Italien. Und unser Anliegen ist es darauf, dass sich Österreich und Europa darauf vorbereitet, wenn es zu einem weiteren Anstieg der Flüchtlingswanderung kommt, dass wir dann Maßnahmen haben, die wir unmittelbar anwenden können, um weitere Zuflüsse nach Österreich zu reduzieren. Das ist der eine Punkt. Der zweite Punkt ist, wir haben etwa vereinbart, dass an der slowenisch-kroatischen Grenze österreichische Polizisten zum Einsatz kommen. Diese Kooperation funktioniert sehr gut. Also ich denke, der Herr Premierminister wird ein ähnliches Urteil haben. Wir haben uns entschieden, Polizeikräfte an die serbisch-ungarische Grenze zu entsenden. Wir diskutieren jetzt gerade mit der ungarischen Regierung auch Armeekräfte zu entsenden. Haben ähnliche Diskussionen begonnen mit Serbien und Mazedonien, glauben aber, dass wir hier ein Gesamtkonzept brauchen, weil im Moment ist das im Symbolischen und wir brauchen ein Gesamtkonzept, wo wir entsprechend zusätzliche Kräfte hier zur Verfügung stellen können. Das wird aber nicht nur eine Frage der Sicherheitskräfte sein, sondern auch eine Frage der materiellen Zuwendung für die stark betroffenen Länder. Hvala lepa. Namreč, strinjam se s tem, kar je ravno tako razredni karakter. Jaz samo dodam, da Slovenija že je poslala svoje osebe, tudi policiste, v nekatere druge države, tudi v Makedonijo, ki ni članica Evropske unije, pa tudi v Grčiji, seveda in drugod, da pomagajo pri teh, pri nadzoru teh zunanjih meja Evropske unije oziroma Evrope. Hkrati pa ne spomnim,
da je v času največjega vala migrantov preko Slovenije tudi v Slovenijo so prišle skupine policistov iz več kot 10 članic Evropske unije, Avstrije, tudi Nemčije, tudi 4 drugih držav, ki so skupaj z našimi policisti seveda pomagali nadzirati našo šengensko mejo. To je bil nek dokaz bom rekel tega, kako seveda se Schengen jemlje resno, kako znamo biti tudi v okviru Evropske unije kooperativni in skupaj varovati kot te naše zunanje šengenske meje. Tako da mislim, da ta izkušnja je pokazala, da takšno sodelovanje je možno, da je tudi učinkoviten skupaj z kolegom Kristianom Kernom. Se strinjam, da moramo zdaj biti pripravljeni tudi na takšno ukrepanje, če bo treba v Bolgariji, če bo treba tudi seveda v Grčiji, absolutno, in pa tudi v Makedoniji, v drugih državah na Balkanu, da se tam zadeve umijo, da bodo lahko, da bo zelo jasen signal, da za ilegalne migracije enostavno ni prostora. Hvala lepa. Hvala.